Hej, kaj ima folk? Danes je mal drugačen video na sporedu. V glavnem, šli smo v Ljubljano, posneli, kaj ljudje počnejo, kako živijo. Snemali smo s telefonom Samsung S23 Plus. Posnetki so izpadli zelo kvalitetni in tudi baterija je zdržala zelo dolgo. Upam, da vam bo video všeč, komentirajte, kako se vam bo zdel in se vidimo. Yo guys, kje ste mi? Danes snemamo en poseben video v Ljubljani in pokazal vam bomo eno kratko, na kratko življenje v Ljubljani, kako ljudje živijo, kaj delajo, kaj počnejo. In ja, gremo. Malo posnela tak kratki video, delamo 15 sekundi. Pač delate to, kar delate, tako da snemo življenje v Ljubljani. Jaz sem vas razumela malo, može. Stisnite like, subscribe, če ste novi, pa komentirajte, kateri del vam je bil najboljši, pa se vidimo v naslednjem videu. Peace out.